Naše vesolje je nepredstavljivo razsežno. Več milijard galaksij in v vsaki od teh več milijard zvezd, vmes pa neskončen prostor, čas. Več milijonov let lahko potujete, pa je vaš edini sopotnik le globoka tišina, brez odmeva. Ena od pik na črni ponjavi je naše Sonce. Razbeljena zvezda na pragu zrelih let, ki z žarečo sapo prha v neme kotareče se kamne okoli sebe. Morda se ji vrti od njihovega neprestanega gibanja, morda ji je le dolgčas. Vsake toliko malo bliže zanese tretji kamen. Modro-zeleni pritlikavec s sivo žogo, ki mu zvesto sledi, ker hitro drobenclja okoli, a vztrajno izmika pogled pred zariplo zvezdo. Zdaj jo gleda, zdaj je ne. Ta kamniti potepuh je Zemlja. Na planetarnem vrtiljaku je pristala pred milijardami let. Najprej je bila siva in puhasto plinasta kot duh, nato pa se je odela v modrino. Če bi ušesa pristavili bliže, bi slišali le zavijanje vetra in šumenje morja, tu ali tam bi se kje povulkansko odkašljala. Toda nekje na njej je tlelo. Nekaj se je pripravljalo, poskušalo, popravljalo, poskušalo znova in se naposled ojunačilo. Prvo življenje. Od tedaj naša Zemlja opazuje navdihujočo predstavo svojega naraščaja. Vse raste, se spreminja, spotika, vztraja, lega v grob izumrtja, se znova prebuja v življenje, brsti in poganja više, naprej, le naprej. Bitja vseh vrst, dimenzij, barv in vlog. Nedavno pa se je pojavilo še eno, ki zmore nekaj novega. Spregledalo je vesoljski vrtiljak. Neprestano išče smisel in preizkuša svoje meje. Drugače se vede. Zahteva zase preveč.